Lepo pozdravljeni, znova dobrodošli v moji družbi, znova dobrodošli v oddaji Začnimo teden z Lilisorum. Tokrat pa že zelo poznana tema. In sicer, kaj numerologija lahko in kaj numerologija ne more. Za vse tiste, ki se morda z numerologijo srečujete prvič, pa tudi za vse tiste, ki numerologijo poznamo že dalj časa, pa morda sem ter tja malo pozabimo, ki vse nam pravzaprav ta čudovita veda lahko pomaga. Ja, rekla sem veda. Numerologija je veda, ravno tako kot matematika, ravno tako kot jeziki, ravno tako kot fizika in tako naprej. Le da tekom zgodovine z takšnih in drugačnih razlogov bomo o tem, da je drugič dobila mogoče malo negativen predznak ali pa zgubila na svoji veljavi. Tako kot tudi določene stvari, kot so strojni elementi in tako naprej, študiramo šele, ne vem, ko smo na faksu in ne ravno v osnovni šoli, dajmo reči, da je numerologija tudi neka taka specializacija. Numerologija se absolutno lahko nauči kdorkoli, je pa, bom tako rekla, tako kot tudi sicer v življenju, eni smo malo bolj za jezike, drugi malo bolj za matematiko, tretji malo bolj za nekaj drugega ali za umetniško izražanje. Vse vam hočem tokrat hitro povedati, da se mi potem jezik zapeclja. Podobno je tudi tu. Numerologija je ogromno podatkov, ogromno kombinatorike, ogromno, bom rekla, je meni dalo 20 let dela z vami, ko vidiš eno kombinacijo, kako se tukaj pri eni osebi razvije, kako se drugače razvije pri drugi osebi, ko si radoveden, ko raziskuješ, ko aktivno delaš na temu, da svoje znanje tudi izpopolnjuješ. Torej, mene zanima, kako bo to izgledalo čez naslednjih 20 let. Absolutno pa je numerologija veda. Se pravi, to ni hokus pokus, to ni samo intuicija, to ni kar tam nekdo nekaj rekel, to ni kar nekaj. In to, bom rekla, je tudi največkrat vaš odziv, ko pridete k meni na svetovanje. Ko jaz tam pridem z nekimi parimi številkicami in kraticami, meč, pa kje vi to vidite, kje se to vidi, zakaj se to vidi? Zato, ker je numerologija veda. In kje nam vse ta veda lahko pomaga? Morda bi še to dodala. Poznamo dve šoli numerologije. Ena je pitagorejska, po tej delam jaz, druga je kaldejska. Zato vaš včasih tudi malo zmede, ko na internetu preberete malo drugačne vrednosti črk in številk, malo drugačne razlage, ampak veste, feng shui ima denimo 5 različnih šol te vede. Vse so vsi med seboj enakovredne, nekako pa pridemo itak do istega rezultata. A veste, si tudi, če beremo horoskop, pa če beremo, če vam naredi astrolog vašo natalno karto, pa če greste morda k nekomu, ki vam bo izračunal po džotišu vašo karto, a ne, ali pa k meni, pravzaprav gre za vas. Torej, interpretacija na malo drugačen način, mogoče nek drug aspekt, mogoče malo drugačen pristop, ampak vi ste tisti, ki jo razlagamo, oziroma predmet, datum, obdobje. Zato so si med seboj včasih tako zelo horoskopi in numerološke napovedi podobne. Jaz sem leta 2012-2011 sodelovala s takom zelo lušnim portalom, ki je bil baziran v Los Angelesu, rekli se moj Soul Garden TV, in tam je bil danes zelo, zelo poznan v ZDA astrolog, takrat je še začenjal, reče se mu Leo King, David Palmer, mi sva ful dobro prijatelja, toplo ga priporočam. In meni je bilo tako smešno, mi je bilo, ker mi da sva čisto iste stvari govorila za iste dneve. S tem, da jaz sem takrat kakšno leto vnaprej imela vsa vodila za vsak dan napisana, vse tedenske napovedi, on je pisal sproti, pa nekako bomo rekli, da slovenščine nekako ni razumel, se pravi, ni mogel plonkati od mene, jaz od njega tudi ne, ker sem to veliko prej napisala. Pa so včasih, ne boste verjeli, celo iste besedne zveze uporabljala. Torej, to so različne vede, različni pristopi, s katerimi pridemo do podobnih rezultatov. In kaj so zdaj ti rezultati, boste rekli, nekaj še eno dogoveziti. To, kar morda ob začetku leta najbolj nas zanima, so obdobja. Se pravi, kaj nam prinaša določeno obdobje, kaj je drugega datum kot številka. Sicer tukaj je za mene kar veliko kombinatorike za upoštevati, pa je dan, pa je mesec, pa je letnica, pa so delni seštevki, pa kombinacija med njimi, pa kaj pomeni dan, pa kaj pomeni mesec, pa kaj pomeni leto, pa kaj pomeni še marsikaj drugega. Ampak za čisto vsak dan, zato tudi tako napišem potem vodila, pod katerimi veliko krat komentirate, da ste ravno to rabili slišati. Mnogo krat dobim tudi od vas maile čez kakšen dan, dva kasneje, ko mi rečete, aha, zdaj čez dva dni mi je pa kapnil, kaj je to v bistvu pomenilo. Torej, obdobje so ena tako zelo iskano, bom rekla, področje numerologije.
Pogledamo lahko vsako leto, vsak mesec, zelo vas zanima, na kater dan se poročiti. Bom rekel, da zdaj pa tudi že fantje pridejo k meni vprašati, kdaj naj svojo izvoljenko zaprosijo za roko. Se pravi, veliko je tega, da nas zanima, kdaj je pravi čas, kdaj so najbolj ugodne energije. Tudi zelo veliko, kar pridete k meni, ko želite zanositi, ko mogoče se tudi tukaj porodijo kakšne težave, ko iščete tiste dneve in tiste energije, ki so še posebno plodne in naklonjene, tako za vas, kot tudi za izbranega očeta. Običajno resnično me pač kontaktirajo mamice. Torej, obdobje so tak širok spektr numerologije, ki pa razlagajo tudi tri glavne in poglavitne življenjske cikle. Se pravi, naše življenje je razdeljeno nekako na tri večja poglavja, ki razlagajo, kje so tisti največji izzivi, največje nagrade, neko rdečo nit. In potem naše življenje razdelimo še na štiri obdobja, ki jim rečemo vrhunci in izzivi. Razlaga vrhunca za določeno obdobje nam pove, kaj v tem času, se pravi, to je običajno sklop 9 let ali več, lahko pričakujemo, da nam bo življenje nekako ponudilo, kaj je tisto top of the top, kar mi lahko dosežemo, kaj je tisto, kar je pa res resnično nam nekako ponujeno, kje so blagoslovi, kje so nagrade, kje so pozitivni aspekti v našem življenju. In potem za isto časovno obdobje, se pravi za istih teh 9 ali plus let, pa obdobje vrhunca, izziva razlaga, kaj pa bodo tista polena, ki nam jih bo življenje malo metalo pred noge, zato da bi se mi naučili te izzive premagati, da bi sploh prišli do teh nagrad. Se pravi, to je tudi del moje, ene izmed mojih osebnih pisnih analiz. Bom dala linket spodaj, da boste videli, kje se to nahaja. No in seveda vsako leto nas zanima, kaj nas čaka v letu, ki prihaja. Vsako leto tako pripravim tudi osebni numerološki vodnik, kjer je celotno leto, se pravi napoved za celotno leto, pa potem za vsak mesec posebej, pa potem za 2024 sem res naredila full dela na sebi, zraven se pravi meditacije, afirmacije, vaje, vprašanja za vsak mesec, glede na energijo, ki nas v danem mesecu obdaja. Zdaj pa k tistemu bolj zanimivemu, k tistemu, s čemer mogoče se celo največ zatekamo. Numerologija nam razloži pravzaprav, kdo mi smo. Jaz pravim, da se rodimo z navodili za uporabo, samo mogoče včasih pozabimo prebrati. Torej vse naše, bom rekla, skrivnosti, napotki, nasveti se skrivajo v tako imenovanih osebnih numeroloških številih, ki pa jih jaz izračunam iz imena in priimka kot ob rojstvu in iz vašega rojstnega datuma. Poznamo 5 osebnih števil, verjamem, da to ste že kdaj slišali, vsaj število življenjske poti verjamem, da že poznate, to je seštevek vašega rojstnega datuma, tudi v mojih mesečnih napovedih na YouTube, ki omenjam. Tukaj se skrivajo naši talenti, naši darovi. Tukaj denimo pridejo tudi znova običajno mame k meni, ko jih zanima, za kateri poklic naj se njihov otrok odloči. Se pravi, tu leži razlaga naših močnih plati. Kaj je tisto, po katerih poteh, stezicah, poljih, planjavah nas bo življenje vodilo, zato da bi mi pravzaprav prišli do tistega, kar je naš največji potencial. Običajno so to stvari, ki so nam zelo samoumevne, tako kot denimo meni jeziki, meni se tudi zdelo čisto nič posebnega, da sem že pri 6 letih govorila angleško, da sem se v roku 1 meseca, 3 naučila špansko in tako naprej. A ne zapravo, kaj je tisto, kar nam je nekako položeno v zibko, pa tega morda ne negujemo in še manj spoštujemo. In tukaj običajno pride potem do tega problema, da se ne razvijamo. Kaj ti to, da mi talenti imamo, še ne pomeni, da s tem ne pride nekaj dela zraven. Kar pogledajte kakšnega vašega najbolj priljubljenega športnika, kako zelo trdo trenira, kljub temu, da je talentiran. Ali pevec, ali plesalec, a ne, stvari je treba razvijati, jih je treba negovati, vas pa tudi. No, število usode nam razloži, kaj je naše poslanstvo. Kaj je tisto, kar jaz imenujem naše darilo človeštvu? Kaj je tisto, za kaj smo mi sem prišli? Kaj je energija, ki jo mi oddajamo v okolico? Saj vemo, včasih pride nekdo v prostor, pa se kar vsi pomirimo, pa je tako kar malo lažje, ker oddaja tako pomirjujočo, morda materinsko, morda očetno energijo. So ljudje, ki so zelo dinamični, ko pridejo v prostor in mi še kar mi malo telovadili zraven, torej to se skriva v vaši razlagi usode, ki je preprosto seštevek vseh črk vašega imena in priimka skupaj.
Število duše je tisto, ki je zelo popularno in zaradi tega sem posnela kar nekaj oddaj, obširen prispevek je že na moji spletni strani o tem številu. Število duše nam razloži kar veliko. Najprej nam seveda, tako kot ime razkriva, pove, kaj je tisto, kar naša duša potrebuje, kaj je tisto, za kar se je naša duša v tej inkarnaciji odločila, da se bo učila in kje se mi najlažje učimo in si najbolj k srcu jemljemo stvari, ja pa seveda v odnosih. Se pravi, število duše je tisto, ki nam pove, kakšen partner smo mi, na kakšen način mi čustvujemo, kako mi izražamo naklonjenost ali jezo ali mogoče bolečino in seveda tudi naš partner. Število duše je tisto, ki nas bo najprej zanimalo, ko pridete k meni na analizo odnosa. Ali na svetovanje, kako odnos izboljšati, kako komunikacijo izboljšati. Se pravi, jaz sem potem tam vmes kot Google Translate in povem, poglejte, vi takole izražate svojo ljubezen, ko vi rečete to pa to, pa vaš partner oziroma vaša partnerica sliši to pa to, zato pride do nesporazumov, do slabe volje, do kuhanja mule, do odmika in mogoče tudi nemogoče, ampak absolutno do napačnega razlaganja istih besed. Spravi, število duše je zelo pomembno osebno število, leži pa v naših samoglasnikih. Razloži nam tudi, kako se mi obnašamo, kadar smo prizadeti, kaj potrebujemo v tistem trenutku in tukaj tudi, bom rekla, v odnosih, tudi v prijateljstvih, tudi v poslovnih odnosih, čeprav tam naj bi bilo manj čustvenosti, ampak pogledajte, kako zelo se lahko navežemo na svoje sodelavce, se vendarle vsak dan 8 ur z njimi preživimo. No, tam notri se skriva tudi, kako pozdraviti otroške rane, kako pozdraviti tisto, kar nas najbolj boli in kako mogoče včasih se osebe okoli nas lahko počutijo odrinjene. Spravi, se zgodi, ko gledamo kombinatoriko odnosov, da ena oseba izrazito potrebuje odmik, kadar je pod stresom, izrazito potrebuje tišino, kadar je mogoče v bolečini in mogoče to osebe okoli nje ne razumejo, vse vemo, potem hočemo vsi z najboljšimi nameni pomagati in kar težimo in kar klicarimo in že kar sprašujemo, saj vemo, ljubček, mucek, srček, meni, vse lahko poveš, pa daj povej, pa povej, pa povej in seveda s tem prilivamo na ogen. Se pravi, v številu duše lahko dobimo zelo konkretne napotke, kako človeku, ki morda se sooča z neko zelo bolečo izgubo, razočaranjem in tako naprej, dejansko pomagamo in tudi razumevanje, s katerim svojim obnašanjem pa morda poslabšamo stvari. In obratno, seveda tudi pri sebi lahko razmerjamo, kaj je tisto, kar pa nam pomaga. Za nekoga je to odhod v naravo, za nekoga je to, da bo prebunkal svoj polštor, ampak pomembno je, da sebe razumemo. In jaz mislim, da to je daleč največje darilo numerologije. Razumevanje in spoznavanje vendarle samih sebe. No, same sebe pa običajno ne najdemo v razlagi števila osebnosti, ki razlaga, kako nas dojema okolica. Se pravi, kako si okolica razlaga nas, naš prvi vtis, kako popraviti naš prvi vtis. Temu je namenjena celo ena krajša analiza na moji spletni strani. Izboljšajte svoj prvi vtis, se ji reče, temelji točno na tem osebnem številu. Se pravi, kaj je tisto, kar pa lahko okolica si napačno razlaga, zakaj si tako razlaga in običajno se v tej razlagi seveda posledično ne najdemo, kaj ti to je le ena izmed slik, le ena izmed ulog, energijskih zapisov, ki jih oddajamo v okolico. Zakaj so pa ti informacije dragocene? Poleg tega, da lahko izboljšamo svoj prvi vtis, pa tudi, a veste, včasih pridejo k meni ljudje, ki so zelo introvertirani, morda celo sramežljivi, potem pa imajo število osebnosti ena in se seveda tam ne najdejo, kaj ti enka, kadar je zelo močna, kadar je mogoče celo premočna, je lahko agresivna, je lahko arrogantna, je zelo dominantna, je zelo na horuk in oni meni potem rečejo, joj Lili, ampak tole pa res za me ne velja. Res je. Ampak, a veste, kdaj vam pa to lahko prav pride? Takrat, ko imate okoli sebe ljudi, se pravi, bom kar po domači rekla, bulje, ko imate okrog sebe osebe, ki iščejo ljudi, ki so introvertirani, sramežljivi, ki se ne znajo braniti oziroma se jim je težko po robu postaviti, takrat vam bo pa ta enka še kako prav prišla. Kajti to pomeni, da to je slika, ki jo dajate v okolico. Pejte potem v to enko in jo oddajte v okolico, da se izognite provokacijam in zlorabam in tako naprej. Do neke mere. To zdaj ni, bom rekla, kar veščina samoobrambe. Je pa zagotovo eden izmed načinov, s katerimi si lahko pomagate, seveda pa morate svoje število osebnosti poznati. Tudi to že je na moji spletni strani, kar kliknite na zavihek numerologija in ga izrazite.
izračunate, izračunajte skriva pa se v naših, vaših soglasnikih. In potem še število zrelosti je tudi zelo zanimivo, sproži se nekako v drugi polovici življenja, oziroma ko nas že malo sreča pamet, s tem rečem, ko imamo že nekaj kilometrine za seboj, ko smo se že nečesa naučili, ko smo že malo zrelosti pridobili, združuje naše talente, našo poslanstvo. In veliko krat, veste, dragi moji, se tam razkrije tudi našo krizo srednjih let. Če imamo zdaj osebo, ki je zelo tradicionalna, mogoče celo rigidna, malo počasna, tudi trmasta, pa ima potem denino število zrelosti 5 ali 1, opažamo, da potem se začne kar življenje malo drugače odvijati, a ne začne potvrt, rata veliko bolj neobremenjena samo s seboj, mnogo bolj freh, mnogo bolj lahkotna, bo se sprašujemo, aj to ta druga puberteta? Število zrelosti je prišlo na plano. Torej, tudi tu lahko razkrijemo, kakšna bo naša starost, kam nas pravzaprav ti izzivi življenja vodijo. Kot zanimivost lahko povem, tam se tudi razkrije informacija morda za tiste, ki se bodo za družino odločili kasneje v življenju. Se pravi, ne bodo zivali že kar pri 19 in pri 20, ampak bo to neko družinsko življenje ali pa vsaj družinska harmonija prišla kasneje. Kar lahko pomeni, kot sem rekla, da bodo zivali kasneje v življenju, da se bodo za neko družinsko življenje kasneje odločili, ali pa da bo, če pride do tega, da so skupaj že zelo mladi z nekom drugim in imajo, ne vem, 2 otroka in 1,5 psa in belo ograjico, je predvidevati, da bo prihajalo do trenj in tukaj nekako 50-50% je, da bo ta zakonska zveza tudi razpadla. Torej, numerologija ni prerokovanje, lahko pa nam zelo pomaga razumeti, zakaj določene situacije, določeni odnosi enostavno ne grejo. In tukaj smo zdaj prišli do enega zelo širokega spektra numerologije, ki je zelo iskan. In bom rekla, od leta 2000, pa niti ne tako zelo 20, ampak 2022, najbolj iskano področje numerologije so definitivno odnosi, kamor pašejo ne samo partnerski odnosi. Čeprav moram reči, da sem slišala nekaj zelo nenavadnih, tudi srce parajočih zgodb v zadnjih letih, ampak tudi prijateljski odnosi. Tudi odnosi med starši in otroci. Zdaj bomo malenko spreskakovali z enega področja na drugega. Numerologija nam pomaga razumeti tudi našo karmo, naše lekcije, česa se mi učimo, kaj je tisto, kar je naše učno gradivo. In če zdaj to malo primerjamo, recimo srednjo šolo, da nam bo lažje razumljivo. Lekcije so tisto gradivo, ki se ga učimo v tem življenju. Se pravi, sem pa, kaj se česa tudi ne naučimo, se kaj bolj površno naučimo, dobimo malo slabše učenje, ampak ni konec sveta. Jaz verjamem, da ko smo zaključili srednjo šolo, čisto vsakega stavka, ki smo ga tam slišali, si tudi nismo zapomnili. Ampak je razlika, če smo se mi zdaj šlepali celo leto, pa nič delali, pa se nič učili, pa smo imeli same cveke, potem nas na koncu leta čaka popravni izpit, da bi šli lahko na en nivo više, se pravi v naslednji letnik. Je tako. No, to pa je karma. To je pa najbolj preprosta razlaga pojma karme. Spravi, v numerologiji karma ni prekletstvo, ni kazen, ni bavbav. Enostavno gre za uravnovešanje energij iz prejšnjih življenj. Se pravi, po prejšnjem življenju ste prišli do te in te stopnje, zdaj ste prišli sem z malo drugačnimi znanji, z malo drugačnimi dodatnimi lekcijami, kot da bi se prekvalificirali v srednji šoli in bi rekli, ampak poglejte, vam tam rolata bi rekel, prav, lahko se zdaj sam upišete, ampak tele popravce ste pa prinesli s seboj. To bo pa kar treba narediti, če bi radi zaključili tudi tu letnik. Je že res, da marsikdo svoje karme ne predela? Je že res, da si marsikdo karmo v tem življenju predela? Na to veliko krat opozarjam, da ne se osredotočati samo na prejšnja življenja, ampak tudi na to, s katerimi svojimi dejanji, mislimi, energijskimi zapisi pravzaprav karmo pridelujemo. No in tudi to se na področju odnosov vidi, dragi moji, kajti karmo običajno odplačujemo, popravljamo, rihtamo, glancamo, poliramo, ravno v odnosu z osebami, ki so nam najdražji. Kajti, če bi vam lekcijo prinesel poštar, branjevka na tržnici, nekdo, ki bi šel mimo vas, bi to bi takole nekako rekli, pa kdo si ti meni? Zato, ko govorimo o dušnih dogovorih, o tistih dogovorih, ki smo jih sklenili še, ko smo na oblačku sedeli, veliko krat potem ugotovimo, da neka oseba, ki je bila morda zelo negativna v našem življenju, je igrala neko zelo grdo vlogo, je bila akter, ki je bil najbolj negativen, je prinesla to, kar smo mi na karmičnem nivoju potrebovali. In vam moram povedati, da veliko krat se izkaže tudi, da ne gre za vašo karmo,
Ravno prejšnji teden sem imela tak primer, da ne gre za neke negativne zapise, za nekaj, kar ste vi narobe naredili, da se včasih gre pravzaprav za vaše mojstrstvo. Da imate v svojih zapisih mojstrsko število, preko katerega potem prikličete ljudi, ki si mojstrstva želijo. Naj poenostavim. Ena stvar je karma, ko dejansko odplačujemo, ko se učimo nekaj narediti bolje, zato nam nekdo prinese ogledalo tega, kar smo mi počeli v prejšnjih življenjih. Se pravi, če nismo bili pošteni, je velika verjetnost, da se bomo v tem življenju srečevali z nepoštenimi ljudmi. O karmi sem posnela tudi kar veliko oddaj, ne bi bila rada predolga, pa jih poiščite tako na YouTubeu, kot pa tudi na moji spletni strani. Mojstrstvo pa je pot mojstrstva, ko smo mi stara duša, ko smo prišli z nekimi modrostmi, z nekimi zapisi, pa tudi z nekimi nalogami, za katere smo se odločili, preden smo se rodili, se pravi, običajno je to širjenje luči. Ja, zdaj pa kdo pa rabi luč? Kdo pa je v odnosih mogoče čist še na začetku, neka mlada duša, ki se še lovi, ki se absolutno še malo zlička, ki je še malo egocentrična in tako naprej. Take osebe potrebujejo mojstre. In veliko, kad se zgodi, da ko dobesedno prijočete k meni, kaj naj še naredim, grozno mi je temu odnos, druga oseba me zaničuje, me ne spoštuje, jaz pa ne morem spustiti, zakaj vedno taki ljudje prihajajo v moje življenje. Veste, koliko krat se zgodi, da imate mojstrski zapis in pravzaprav ti ljudje, ki prihajajo v vaše življenje, so na nekem nivoju vaši učenci, niso prišli v vaše življenje zato, da bi jih oženil, pa imeli z njimi 5 otrok. Torej, dragi moji, na področju odnosov nam numerologija lahko ponudi toliko različnih uvidov, da bi jo jaz narajš dala kar tja v osnovno šolo, da se sami naučimo presoditi, zračunati, pa si mogoče pomagati v komunikaciji z drugo osebo. Ne manipulirati, ne doseči svoje, ne, ampak razumeti. In kot sem rekla, to velja za vse odnose. Ne samo partnerske, ne samo poslovne, odnosi mama, oče, otrok, se pravi med starši in otroci, med otroci in starši, kajti tudi tu smo včasih mi mojstri, tudi tu smo včasih mi tisti, ki smo malo bolj duhovno zreli, med prijatelji. Neka oseba, ki je z nekim komentarjem na socialnem omrežju vas zadela točno v srce. Veliko se skriva v numerologiji, veliko nam lahko razkrije, prej smo omenili število duše. Torej, odnosi so eno tako področje, ki je zelo, zelo popularno. Drugo področje, ki je zelo, zelo popularno, je tudi posel. O ja, se pravi, pri poslu pa lahko pogledamo naziv podjetja, ki je zelo pomemben, naslov podjetja, ki je podobno pomemben, naziv trgovskih znamk. Se pravi, neka linija, ki bo vaša, nek moto, ki bo vaš, nek slogan, ki bo vaš. Poglejte, TM, DM, 44, seštevek je 44-8, močno mojstrsko število. Tudi sicer, če gremo gledati od DM-a Balea znamka, ima v zelo godno numerološko energijo. Tako da jaz mislim, jaz jih imam malo na sumu, da so se šli oni malo k nekomu pogovoriti, predno so se tole zagnali. A pogledajte tudi, ko greste pa Harmi Norman, jaz sem pred časom proslikala letak 333, 666, 999, skoraj čisto vse so imeli tako nekako zaokrožena števila. Se pravi, tudi pri določanju cene, leta nazaj bil pri meni en mlad gospod, ki je prodajal avtomobile in je rekel, da je opazil na nekem portalu ali forumu, zdaj mogoče se ne bom ravno prav spomnila, da možakar, ki je bil pri temu najbolj uspešen, je imel končnico cen bla, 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 celih 58 oziroma 59, kar je za avtomobile super. Za avtomobilsko industrijo povezujemo število 5, tista osmica, devetka na koncu pa prinaša obilje. Se pravi, tudi pri pravilnem oblikovanju cen, popustov, na kateri dan, ob kateri uri naj to gre ven, se vsi vemo, moja Špela Grošelj še za vsak video malo pogleda, ob kateri uri naj ga objavi. Torej, vse to je pomembno, vse to so število, vse to se da uporabiti. Torej, tudi na področju posla je zelo veliko zanimanja točno o tem. Kdaj odpreti posel, s katerim nazivom, s katerim naslovom, katera domena. A veste, veliko krat se zgodi, da nam potem domena pa štrika, vi imate lahko ful dober seštevek, če rečemo zdaj DM, pa potem, ko damo mi www, pa pika.si, pa pika.com, pa pika neki neki, mimo grede pika.si, pika.com ni v redu, ker so karmični zapisi, ja, Kovačeva kobila je bosa, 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 bosa. Mogoče pa zato moja spletna stran že 4 leta tako nagaja. Za razmisliti. Torej, marsikaj se da pogledati, v poslu je tudi numerologija zelo, zelo hvaležna sopotnica. Kje nam še numerologija pomaga? Bom priznala, da imam plonkič danes s seboj.
Karmo smo že omenili, se pravi karmični zapisi, tudi ko govorimo o osebni in duhovni lastni rasti. Ko nas zanima, zakaj se nam stvari ponavljajo, zakaj se določene osebe vedno znova pojavljajo, oziroma tip osebe, kaj je tisto, kar mogoče na zdravstvenem področju se nam ponavlja, zakaj imamo vedno iste bolečine, stiske, zgube in tako naprej. Vse to se običajno skriva v naših karmičnih zapisih, v naših lekcijah, ki smo jih že omenili, in pa tudi o mojstrstvu. Tu bi ponovila nekaj, kar sem zadnjič sama skupaj skovala. Se pravi, če pravijo, da je pot v pekel tlakovana z najboljšimi namenjami, nekoliko krat tako zelo dobro hočemo, pa morda škodujemo. Je pa tudi pot mojstrstva absolutno posuta z najtežjimi izzivi. Če pogledamo katerega koli mojstra, še namen se ni rodil, pa so ga dar kar v lotus in je cvetel, ampak je po vsej verjetnosti šel čez kar nekaj trnjev, da je prišel do tega lotusovega položaja. Da ostanem kar pri tem primeru. No in potem, če pa mogoče malo razdrobimo zdaj vse to, kar smo povedali, naše ime. Zelo, zelo popularno je tudi svetovanje, ko izbiramo ime za dojenčka, pa tudi, ko spreminjamo ime. Se pravi, to je običajno poroka, vse večkrat ločitev, moram reči, in tu, ne vem, tudi posvojitev, ko govorimo o umetniškem imenu, s katerim se želimo prezentirati, morda na socialnih omrežjih ali sicer. Se pravi, tudi tu je numerologija zelo pomembna. Kot vemo, vsako črko spremenimo v številko, naše ime je tisto, naš ime in priimek, a veste, pravzaprav je naš energijski zapis, je morda bi mogla tole oddajo začeti s tem. Naš energijski zapis je tisti, ki pove vesolju, energiji, okolici, kdo mi pravzaprav smo. Jaz ko rečem, da sem Lili Sorum in ja, tisti, ki me zanima, sem spremenila priimek. Ena najboljših odločitev v mojem življenju, moram reči, in še danes, kljub temu, da je minilo mnogo, mnogo let in sem kot Lili Sorum tudi že polnoletna, moram reči, da še vedno, ko rečem Sorum, je toplo pri srčku. Šlo je pa zato, da sem samo sebe bolj našla v opisu osebnih števil in drugih zapisih Lili Sorum kot originalnega imena. Ni šlo zato, da je bilo mene sram prejšnjega imela, ni šlo zato, da nisem se s tem več povezvala, ni šlo zato, da sem izhodila sebe spremeniti. Šlo je enostavno zato, da sem se mnogo bolj našla v temu, tej kombinaciji in še danes stojim za tem, da je bila to ena najboljših odločitev. Torej, lahko bi bila pa zelo slaba. A veste, jaz to veliko, kot vidim, ko dame pridejo k meni ob ločitvi, kako zelo je šla ta energijska vrednost v neharmonijo. Če imamo zdaj pet osebnih števil, je zelo pomembno, da ko mi spremenimo ime, če imamo zdaj tukaj pet osebnih števil, in zdaj bomo zdaj v drugih pet osebnih števil, in če imamo tukaj zelo nesamozavestno, sramežljivo osebo, in ji damo neko kombinacijo supermena, batmana, kjerkakoli vašega akcijskega junaka, ne bo šlo skupaj. Kajti, če se je ta oseba prej predstavila kot jaz sem sramežljiva, vas je zaprta mirna oseba. Zdaj se bo pa predstavila, jaz sem tako badass. Kaj mislite, kaj bo vesolje ponudilo tej osebi, pa kaj bo ponudilo tej osebi? Pa kako se bo zdaj ta oseba v tej situaciji počutila? In ko pridejo dame k meni ob ločitvi, pa recimo, da ni otrok, pa da so otroci že odrasli, pa recimo tudi, da dan danes to ni čisto nič takega, da ima ta mož in žena različen priimek, veste, kolikokrat se izkaže, da pravzaprav ta originalna kombinacija je bila zelo drugačna v drugi kombinaciji in tudi potem mi same dame rečejo, res je, nisem se dobro počutila s tem priimkom, moža imela rada na polno, vse bi dala zanga, umrla bi zanga, ampak s tem priimkom jaz več nisem bila jaz. Traja pa nekako 5 let, da se te vibracije spremenijo, se pravi, to tudi je proces, da se nekako med seboj uskladijo, se pravi, da nekako skratimo, da ne bomo res čisto predolgi, ko izbiramo ime za otročka, ko se odločamo za spremembo lastnega imena, ko izbiramo umetniško ime, vzdevek, mogoče nek catchy name, ki ga bomo uporabljali na socialnih omrežjih, ni odveč numerološko zračunati naše originalne kombinacije in potem spremembe, ki jo ta nov zapis prinese. Podobno velja tudi, bom tukaj podarila, ko govorimo o poslu, ko registriramo firmo, recimo pa vidimo, da to ni to, pa gremo naknadno na numerološko svetovanje, je zelo pomembno, da določimo pravilen datum in pravilen naziv, s katerim bomo potem te energije nekoliko balansirali. Tukaj bi omenila tudi uporabo srednjega imena, veliko krat se da tudi s tem pomaga, da imamo neko krajše, običajno malo nenavadno srednje ime, ampak dan danes, dragi moji, kaj niso tudi sicer imena že malo nenavadna, danes več ne slišimo Francel,
Več ne slišimo micka, redko kakšno jožico srečamo, se pravi tudi nenavadna srednja imena lahko zelo pomagajo pri tem, da ko ime že imamo, da nekako uravnovesimo tiste energije, ki so morda med seboj neskladne. Sicer pa duhovna numerologija uči, da smo se starši sami izbrali, da smo se svojo pot sami izbrali in temu primerva tudi ime. Tako da jaz za tem bi kar nekako stala, kajti veste, koliko krat v teh 20 letih sem videla ogromno kombinacij. Mislim, da je bil rekord 18 ali še več različnih imen, različnih priimkov, ko so si mogoče zvenili zelo drugače, ampak v številkah so si bili zelo podobni. Torej tudi sicer tiste dame, ki ste prišli k meni pred rojstvom, veste, da vedno poiščemo tisto rdečo nit in ji potem sledimo. Dušica je tista, ki ve. In jaz mislim, da tudi dušica je tista, ki se na koncu dneva odloči, kdaj pride na svet. Zato je potem ta podatek, ko se dušica rodi, pomemben in takrat potem dokončno uskladimo ta imena. Za tiste, ki vas zanima, se pravi predolge, pogledamo prej. Tri osebna števila lahko zračunamo, lekcije lahko zračunamo, karmo lahko zračunamo, marsičemu se lahko že prej izognemo in potem samo skombiniramo z najboljšo varianto, ki je skladna z rojstnim datumom. Ok, hišna številka, naslov, to bi skoraj da pozabila, če ne pri naplon cegelce na tleh. Naslov je še kako pomemben, pri poslu sploh. Glejte, vsaka črka ima svojo vrednost. Če imamo mi denimo dejavnost gradbeništva, bomo iskali črke, ki so povezane s številom 4, tudi 7, se pravi stabilno energijo. Če se ukvarjamo s športom, s turizmom, s potovanji, s prevozi, bo to številka 5. Zdaj, ko pa iščemo dom, bomo iskali seštevek 6. Tudi o temu sem že posnela oddajo, tudi o temu je na moji spletni strani že daljši prispevek, kjer si lahko zračunate svoj naslov, vedno pa upoštevamo celoten naslov, se pravi Dunajska cesta, toliko pa toliko, ne samo Dunajska 1. Hišna številka ima podobno močen vpliv, ni pa najmočnejši vpliv, tudi o temu že posneta oddaja. Spravi, ko izbiramo lokacijo za posel, je to zelo dragocena informacija. Ko zanimivo sem pa povem, delimo seštevek 1. Ko govorimo o bloku, tudi o poslu, ko govorimo recimo, če bi zdaj rekli Mercator poslovna stavba ali pa od banke poslovna stavba, kjer je veliko zaposlenih, se običajno razvije tekmovalnost. Tam, kjer je seštevek 2, pa lahko pričakujemo, da bo sodelovanje veliko bolj lahko, prijetno in fair teklo. Če imate katastrofalen naslov, vas bom apsolutno napotila k nekomu, ki obvlada Feng Shui, Tanja Glažar je fenomenalna, lahko jo tudi najdete v eni moji oddaji, bi rad gostja. Tudi sicer se da pomagati, vsaka številka, vsaka energija ima tudi svojo barvo, ima svojo obliko, se pravi, če rabite stabilizirati energijo, bodo to kvadratni kockasti predmeti in 4 take predmete položite, 4 kockice, pa boste zelo stabilizirali energijo. Je pa treba vedeti kam. Tako da, malo raziskati, malo razmisliti, malo se opazovati, kaj je tista tudi recimo barva, ki vam ustreza, meni je rdeča top, modra, sicer pravijo, da bi paši, ampak jaz se redko dobro počutim v modri. Tudi tu recimo numerologija lahko pomaga razložiti, kaj vam določena barva sporoča, ko vam recimo kar naenkrat postane zelo zanimiva in zelo privlačna. Eno izmed vaših najbolj pogostih vprašanj je pa, kaj pomeni, ko vidim na uri 10.10, 11.11, 12.12, kaj pomeni, ko vidim na registraciji 333, 666, to pa moram reči, da so daleč rekordno najbolj brane vsebine na moji spletni strani. Se pravi, kaj pomeni, ko vidite ponavljajoče se števila na uri, vse kombinacije so opisane in razložene že na moji spletni strani, podobno tudi 111, 222, 333, odposnela oddajo, razlage dala na spletno stran, samo pobrskati je treba. Bodite pa pozorni na to, kaj v danem trenutku razmišljate. A veste, tako ko smo se navadili karte vleči, pa tako ko smo se navadili angelom poslušati, pa gledamo, kje so kakšna peresa po tleh, pa kaj je v oblakih, podobno so številke, marsikje jih vidimo. Marsikje jih lahko zaznamo, marsikje kamenčke lahko preštejemo, pa dobimo sporočilo. Samo treba ga je znati razvozljati. Tudi to je že vse na moji spletni strani prištimano. Kaj sem še napisala? Seveda pa in v drugi smeri, pomoč s številkami. Tako kot recimo gremo po kristal pa ga nosimo, tako kot recimo oblečemo v barvo, tako kot recimo imamo afirmacije, pa imamo meditacije. Podobno so števila. Enka je tista, ki nam da več samozavesti, ki nam da več zagona, ko nam pomaga narediti iz prvi koraka, ki nam pomaga pri tistemu preboju. Zakaj se ne bi nekako odeli
v energijo enke, zaprli oči in jo vizualizirali, podobno kot tudi sicer meditiramo. Tudi o tem sem že posnela oddaje, so že na mojem YouTube kanalu. To je tudi en tak zelo velik in močen spektr numerologije, ki lahko pomaga. In kot zanimivost vam povem, da pravzaprav numerološka razlaga števila 8 je zakon privlačnosti. Kako manifestiramo, tako zgoraj, tako spodaj je pravzaprav opis osmice. Tako znotraj, tako zunaj tudi. Se pravi, vse, ko govorimo o manifestiranju, zakonu privlačnosti, vizualizaciji, vision boardih, vse to, dragi moji, pravzaprav izvira iz numerologije. Se pravi, numerologija ni kar nekaj, kar je razdalje prišlo nad svet. To ni kar nekaj, kar smo se zdaj v New Age-u spomnili. Kje pa? Vsa stara ljudstva so imela. Ni važno, če gremo v Indijo, če gremo na Kitajsko, ko vemo, da so bili zelo, zelo mistični, bi mogoče mi zdaj rekli. Ali pa, če gremo na zahod k Indijancem. Ali pa, če gremo v Afriko k njihovim starodavnim ljudstvom. Ali v Avstralijo. Ali pa, če gremo kar k nam. Kelti. Merlin. Torej, dragi moji, takšna ali drugačna numerologija, oblika numerologije, še vedno se mi modi očitno, ker bo kar zmanjkalo YouTube-a. Vse pa vsod najdemo oblike numerologije, ki je resnično ena izmed najbolj starodavnih ved, ki končno znova dobiva, bom rekel, spoštovanje, ki ji pritiče. In jaz upam, da poleg tega spoštovanja in prepoznavnosti, ki jo znova dobiva, tudi to, da jo dejansko uporabljamo. Poglejte, narišite številko 1, dejte gor kozarec, vizualizirajte sebe, kako ste močni, kako ste pokončni, kako ta preboj nekako ste kar speljali, a ne, you got this, zdaj pa čas za ta nov korak. In pustite potem to vodo, recimo pod polno luno, da jo zraven napolni. Seveda je še vedno enka spodaj in zjutraj to vodo popijete, ko znova sebe vizualizirate, kako ste pogumni. Pa vam povem, da pomaga. Dajte probat pa mi povejte. Torej, če zaključimo, sigurno sem še kaj pozabila, numerologija je fantastična v temu, da nam pomaga razumeti sebe. Tudi meni je bilo to daleč največje darilo numerologije. Sebe sem končno nekako štekala. Zakaj gremo v določenih situacijah z glavo skozi zid, pa boh ne daj, da bi mi kdo rekel ne. Zakaj se pa nekje kar ukopljam v zemljo in se ne premaknem, čeprav mi je jasno, da to ni fajn. Zakaj so se določeni odnosi ponavljali, določen tip ljudi prihajali, zakaj je bil moj odnos z mamo tako boleč, kot je bil, zakaj je bil moj odnos z očetom takšen, kot je bil. Torej, marsikaj sem končno doumela, razumela in potem je manj bolelo, manj naporno je bilo, predvsem pa sem to lažje pozdravila. A sem pozdravila vse, kje pa? Kje pa, dragi moji? Jaz se z numerologijo profesionalno ukvarjam 20 let plus. Še vedno se učim biti jaz, še vedno se jaz razvijam, kot numerologinja, kot oseba. Torej, dragi moji, vsi mi smo se sem prišli učiti rast. Valjda, kdaj tudi kaj narobe naredimo? Seveda, kdaj tudi temo brcnemo, pa ga pobiksamo. Ampak to je del življenja. Jaz pravim, če bi sedeli na oblaku, harfo špilali, pa vse bi vedeli, pa kak doktaj bi bil to. S kom bi se pa skregali? S komu bi pa dan polepšali, koga bi pa mogoče malo pocrtljali, če bi vsi vse vedeli, kaj bo čez eno sekundo. Torej, numerologija v prvi vrsti nam podari razumevanje sebe, naših izzivov, naših razočaranj, tistega, kar nas moti na sebi, pa tudi tistega, kar je najbolj fajn. Kar pa seveda potem naslednji korak, a ne, so pa odnosi, se pravi razumevanje druge osebe, sprejemanje druge osebe. V odnosih tudi ko ne gre več, kako pravilno je narazen. Ne samo, kako biti pravilno skupaj. Kako delati z bulji. A veste, v numerologiji se vidi, če je človek nagnen k narcizmu, če je nagnen k tej toksični energiji ega. To se vidi. In seveda, če imate vidno taki, v nekem odnosu na drugi strani tako osebo, vam lahko pomagam pri temu. Ker odnosi z drugimi, ker so ključnega pomena v našem življenju. In tako naprej. Torej, dragi moji, numerologija je res ena taka zelo splošna veda, ker lahko vsako črko spremenimo v vrednost. Bom pa zdaj ob koncu tako rekla, kaj pa vi mislite, ki je morda, bi nam pa lahko numerologija še pomagala, če zdaj vemo, da vsako besedo lahko spremenimo v numerološki izračun. Imate še kakšen predlog, sem kaj pozabila, kaj bi vi dodali, vas zanima, kje bi lahko numerologija še bila malo bolj aktivna, bom tako rekla. In bom rekla, jaz vam želim, da ne glede na to, kako se življenje lotite, ste zvesti sami sebi. In da ko sebe predstavite, če se pa zdaj vrnem k pomenu imena,
ste ponosni na to, kdo ste. Kaj ti ime je tisto, s katerim se mi predstavimo, z vsem tem, za čemer mi stojimo. In še kako je pomembna naša integriteta. Torej, dragi moji, jaz vam želim, da ste vi in da vas okolica sprejema točno kaj, takšne kot ste, z ljubeznijo, s podporo, z razumevanjem in spodbujanjem. In mogoče ne morete spremeniti okolice, kar pomeni, da ne morete spremeniti, oziroma nimate pravico spreminjati ljudi in njihov način razmišljanja, ki so v vaši bližini. Lahko pa spremenite okolico na način, da zamenjate ali vsaj dodate ljudi, ki vas razumejo, vas ljubijo točno takšne, kot ste, ki menijo, da ste fenomenalni in ki so vam preprosto podobni. Torej, dragi moji, hvala lepa za vašo družbo, bom rekla, se vidimo znova drug teden, medtem pa se veste, številke so zakon.